že več let obveščamo v ustvarjalni družbi. Najpogostejše vprašanje, ki ga slišimo, je, kakšno bo moje življenje v ustvarjalni družbi. Prijatelji, čas je, da odgovorimo na to vprašanje, ki zadeva vse nas. Udobno se namestite. Vabimo vas v čudovit svet, kjer je najbolj dragoceno človeško življenje. Tvoje življenje. Življenjske razmere, vsakdanje življenje. Že v obdobju prehoda iz potrošniškega formata družbe v ustvarjalnega bo vsak človek takoj dobil 60 kvadratnih metrov stanovanja za udobno življenje. Če imate 5-člansko družino, boste živeli v hiši ali stanovanju velikem 300 kvadratnih metrov. To stanovanje bo vaša last. Zanj ne boste plačevali davkov in komunalnih storitev. Ko se bo vaša družina povečala, se bo vaš bivalni prostor povečal. Nastal bo potrošniški raj. Na voljo bodo prosti čas, denar in raznovrstno kakovostno blago ter dostopni izdelki. In to že v obdobju prehoda iz potrošniškega formata v ustvarjalno družbo. Finančna svoboda. Ljudje bodo postali finančno neodvisni že ob rojstvu. Od prvega dne prehodnega obdobja v ustvarjalno družbo bodo odpisane vse hipoteke in posojila. Nič več inflacije. Cene za isti izdelek ali storitev bodo enake po vsem svetu. Nič več davkov za mala in srednje velika podjetja. Nič več davkov za posameznike. Vsak mesec boste prejeli brezpogojni osnovni prihodek v višini 10 000 dolarjev. Da bi imeli streho nad glavo in nahranili družino, vam ne bo treba delati. V ustvarjalni družbi boste vedno imeli zaupanje v svojo prihodnost. Želite več denarja? Imeli boste priložnost delati tisto, kar radi počnete, samo 4 ure na dan, 4 dni na teden. Vsaj 2 meseca na leto boste imeli dopust. Želite delati več, ker vas veseli, da svojim delom koristite družbi? Izvolite. Vedno lahko svobodno izbirate. Vsa težka, nevarna, škodljiva in monotona dela bodo opravljali roboti in avtomatizirani sistemi. Človek ni sužen, da bi moral delati od jutra do večera za drobiž. Imeli boste čas zase, lahko boste počeli stvari, ki so vam resnično pomembne. Preživljali čas z ljudmi, ki jih imate radi, se razvijali, lahko boste ustvarjali in potovali na katerikoli konec sveta, brez vizumov ali omejitev. V ustvarjalni družbi vsak dan vašega življenja prinaša le veselje in zadovoljstvo. Ekologija. Proizvodnja bo potekala brez odpadkov in popolnoma okolju prijazno. Pesticidi in kemikalije ne bodo več potrebni za pridelavo izdelkov. Na vaši mizi bo vedno samo okusna, zdrava in raznolika hrana. Uživali boste v čistem in svežem zraku, kamorkoli se boste podali. Lahko boste pili kristalno čisto vodo, nasičeno z dobrimi mikroelementi in minerali. V ustvarjalni družbi bomo obnovili ekosistem planeta in lahko bomo občudovali čistost oceanov in lepoto neokrnjenih gozdov. Ustvarjalna družba je svet harmonije in lepote. Zdravstvo. Popolno zdravje vsakega človeka je ena od prednostnih nalog ustvarjalne družbe. Od samega začetka prehodnega obdobja bo zdravstvena oskrba za vse brezplačna. Zdravniki bodo plačani za zdrave paciente. Pacient ne bo več obravnavan kot donosna stranka. Vsak medicinski center bo opremljen z umetno inteligenco, ki bo vključevala izkušnje vseh najboljših zdravnikov na svetu skozi vso zgodovino. Spremenil se bo sam pristop v zdravstvu, ki bo v 90% postalo preventivno.
in vse to takoj v prehodnem obdobju. V ustvarjalni družbi pa bodo nove tehnologije omogočile, da človeštvo ne bo nikoli več zbolelo. Vsakdo bo imel priložnost, da si znatno podaljša življenjsko dobo. Razvoj teh tehnologij že obstaja, vendar so nam zaradi potrošniškega formata nedostopne. Preprosta naprava, nameščena v kabini za prhanje, bo poskenirala vaše telo in prilagodila vaš videz glede na vaše želje. V ustvarjalni družbi boste resnično zdravi, povsem brezplačno. Izobraževanje. Zaslužite si dostojno, kakovostno in brezplačno izobraževanje. Se radi učite? V ustvarjalni družbi lahko pridobite toliko izobrazbe, kolikor želite. In ne bo vam treba skrbeti za preživetje, saj boste imeli brezpogojni osnovni prihodek. Že v prvih dneh prehoda v ustvarjalno družbo lahko po želji zlahka pridobite nov poklic. Umetna inteligenca bo za vas ustvarila prilagodljiv izobraževalni program glede na vaše individualne značilnosti. Študirate lahko kjerkoli na svetu ob času, ki vam ustreza. Ustvarjalna družba je svet pismenih in razgledanih posameznikov. Svoboda. Ljudje se bodo sami odločali, po katerih pravilih in zakonih bodo živeli. Svoje odločitve pa bodo uresničevali z glasovanjem na enotni platformi. Najvišja vrednota je človeško življenje. Vse bo temeljilo na tej temeljni osnovi. Svetovni mediji ne bodo več v zasebnih rokah, temveč bodo v lasti celotne družbe. To pomeni, da ne bodo več manipulirali z javnim mnenjem v korist peščice. Mediji bodo resnicoljubno in celostno obveščali, izobraževali in navdihovali ljudi. Varnost. Že na prehodu iz potrošniškega formata v ustvarjalno družbo usoda ljudi ne bo več odvisna od odločitve peščice in od tega, o čem se bodo dogovorili tisti, ki so na oblasti. Družba bo ustvarila okolje, v katerem vojne, umori, kraje, suženstvo, trgovina z ljudmi in trgovina z drogami ne bodo mogoči. Kriminal bo popolnoma izginil. Povsod bo uvedena najnovejša tehnologija, ki bo enotni varnostni službi pomagala proaktivno preprečevati nesreče in kazniva dejanja. Otroka lahko mirno spustite v šolo ali na ulico. Ko se zvečer vračate domov, se sprehajate po parku ali greste na koncert, boste vedno na varnem. Glavna nevarnost, grožnja globalne podnebne katastrofe, bo odpravljena. Človeštva ne bodo nikoli več ogrožale podnebne katastrofe in vojne. V ustvarjalni družbi boste vi in vaši bližnji varni kjerkoli na svetu. Vse to boste dobili že v prvih dneh prehodnega obdobja. In v ustvarjalni družbi boste že zaradi tehnologije replikatorja lahko dobili vse, kar potrebujete. Vse vrste hrane, oblačil, gospodinjskih pripomočkov in še veliko več. Naj se sliši še tako fantastično, večina tehnologij, o katerih govorimo, že obstaja, le da njihova uporaba v potrošniškem formatu ni mogoča. Od prehodnega obdobja naprej bo cilj znanosti in tehnologije izboljševati kakovost človeškega življenja. Življenje bi moralo prinašati le veselje in užitek. Ves absurd je v tem, da ob možnostih, da živimo v ustvarjalni družbi, še naprej ohranjamo potrošniški format. Ustvarjalno družbo lahko zgradimo na miren način, brez popadov in konfrontacij, v najkrajšem možnem času. Revolucij ne bo več, razen znanstvenih in tehnoloških, ki bodo stalen in naraven pojav v ustvarjalni družbi. O tem obvestite družino, prijatelje, sosede in znance.
delite z njimi, kako koristna in zanimiva je zanje ustvarjalna družba. Vi in jaz živimo v neverjetnem času, ko je mogoče v kratkem času preiti iz suženskega sistema potrošniškega formata v svoboden in varen svet ustvarjalne družbe. Vse je odvisno od vas. Želite takšno življenje? Odprite ustvarjalno družbo in o njej povejte vsem.